Diane Hofmeier in Pete Grobler, Gosli, goslice, tri lili. Opica je obrnila vsak kamen. Še pod lubijem je bezala, da bi našla kakšnega hrošča ali ličinko. Tedaj je pod drevesom zagledala neko čudno reč. Povohala jo je, jo stresla, butnila, brcnila, brenknila. In čudna reč je čarobno zazvenela. Tri lili, tralala, kaj sem zdaj našla? Inštrument, gosli, goslice, ti šment, ni bolj srečne opice. Brenkala je in brenkljala, ko se je od nekod vzela hijena. Opica, je zarenčala. To so moje gosli, ukradla si mi jih. Ha, je prhnila opica. Vsak ve, da hijena nima prav nobenega posluha. Jaz pa ga imam. Poslušaj. Opica, je bevsknila hijena. Nisem privoli, da bi te poslušala, kako igraš na moje glasbilo. Daj ga sem, preden ti razparam vrat. Oprostita, je rekel glasek. Hijena je obračala glavo na vse strani. Kdo se oglaša? Jaz sem, želva. Tu spodaj sem na tleh. Govori, želva, ampak hitro. Nisem privoli za klepet. Moja pra babica mi je nekoč povedala, naj razsodi lev, če se ki v name prepir. Hijena je vzdihnila. Lev ima zmeraj svoj prav. Ni boljšega, prav to potrebujemo. In pri priči so krenile k levu, ki je dremal v senci kameljega trna. Pardon, je rekel glasek. Lev je odprl eno oko. Kdo se oglaša? Jaz, želva, tu spodaj sem, na tleh. Lev je vzdihnil. Povej že. Vse živali so se približale, da bi videle, zakaj tak cirkus. Opica je pokazala na hijeno. Glasbilo mi je hotela ukrasti. Hijena je pokazala na opico. Ona mi je hotela ukrasti glasbilo. Lev je zarjovel. Grrr, to je moje glasbilo, sem z njim. Komaj čakam, da ga dobim v kremplje. Opica se je globoko priklonila. Prosim, veličanstvo, dovolite mi, da še zadnjič zaigram nanj. Živali so imele rade živahno glasbo. Prosim, lev, so moledovale. Dovoli opici, da še zadnjič zaigra. Opica si je gosli natančno namestila na prsi in zabrenkala na struno. Zvoki so se razlegli in zadrhteli v zraku. Opica je z napol priprtimi očmi in z brado, prislonjeno na gosli, izvabljala melodijo in udarila takt z nogo. Najprej je ubrala počasne, nežne viže. Ko pade mrak, žirafje solze in opičje slovo. Nato je brenkala vse hitreje. Kači krohot, šakali šanson, zebrin zvenk. Takih melodij živali še nikoli niso slišale. Pod plati so jih zasrbeli, prsti krepko zaščemeli. Pavijana sta se vrgla v bugi-vugi. Mambo je potegnila v sambo. Nosorog se je vrtel v ritvu rumbe. Žirafa je zgrabila svojega moža in že sta tvistala, kar se da. Leopard je drobno plesal ča-ča-ča. Hijena je plesala tango in se strašljivo hihitala. Lev si je obliznil gobec in se jim pridružil. Najprej je pozibal z boki in že je migal v ritmu. Opica je tolkla takt in igrala vse hitreje in hitreje.
srebrna kopita in puščavski požar. Živali je glasba vse prevzela. Plesale so in plesale, ko sonce je že potonilo za prašnim obzorjem in vzniknile so zvezde. Živali pa so še kar plesale in se vrtele in se vile kot zračni vrtinci v afriški noči. Prvi sapo zajel je lev. O, opica, nehaj, prosim, nehaj. A opica na pol priprtih oči je samo igrala in igrala in tolkla takt z nogo. Plesavci so popadali na tla, noge pa so jim še vedno poplesavale. Zebra je omahnila in omagala, poskakovati pa ni nehala. Hijena si ni bila več podobna. Leopard je izgubil lise. Dokler... Nehaj, opica, nehaj, je rjovel lev. Kraljestvo ti dam, samo nehaj igrati. Opica je odkimala. Nočem tvojega kraljestva. Kaj bi pa rada? Da so te goslice moje. Na, na, gosli so tvoje. Lev je globoko vzdihnil in se zgrudil k ženi in takoj zaspal. Opica je povesila gosli. Noč se je ovila v tišino. Slišati je bilo le še smrčanje. Najhitreje, kot je mogla, je opica pobasala gosli in jo ucvrla v krošnjo kameljega trna. Iz previdnosti, če bi se lev slučajno premislil, opica vse od takrat pa do današnjih dni živi v krošnjah drevja, druge živali pa spodaj na tleh. Zato, če v Afriki zaslišiš glasbo, ki se razlega iz krošen dreves, zdaj veš, opica igra na čarobno glasbilo in poje. Goslice moje, gosli, trilili, tralala, tiš ment, če to ni inštrument. Opica na drevesu igra. O, moje goslice, ni bolj srečne opice. In mogoče te bodo podplati zasrbeli in prsti krepko zaščemeli. In mogoče boš kar naenkrat veselo plesal.